Predstavljamo vam vozilo Citroen C3 z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 13.961 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo ter desno vzmetenje, oboje brez poškodb, rezervoar goriva je brez poškodb, tudi obe zaščiti podvozja sta v odličnem stanju, prednje levo vzmetenje in komponent vzmetenja v odličnem stanju, tudi na desni strani so vse komponente vzmetenja brez poškodb, zaščita motorja je tudi brez poškodb. Prednji odbijač vozila ima nekaj površinskih prask, vendar so kljub temu vse v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike imajo 4,72 mm profila, pneumatike so letnik 2023, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče brez poškodb s pneumatikami letnik 2023, katere imajo 5,63 mm profila. Zadnje odbijač vozila je v odličnem stanju, zadnje desno platišče brez poškodb, pneumatike letnik 2023 ter 5,5 mm profila, desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče je tudi brez poškodb s pneumatikami letnik 2024, katere imajo 5,34 mm profila.